Tetelestai. Beseda, ki je zaznamovala človeštvo, beseda, ki je zaznamovala moje in tvoje življenje, beseda, ki je zaznamovala mojo in tvojo prihodnost, beseda, ki praktično zajema celoten evangelij, in zadnja beseda, ki jo je povedal najpomembnejši človek, ki je kadarkoli živel. In beseda je zgodovinskega pomena za človeštvo in za vsakega izmed nas. Tetelestai. In v Janezovem evangeliju v 19. poglavju od 28. do 30. vrstice beremo. Na to je Jezus, ker je vedel, da je že vse izpolnjeno in da bi se izpolnilo pismo, rekel: žejen sem, tam je stala posoda, polna kisa. V kis namočeno gobo so nataknili na hizop in mu jo podali k ustnicam. Ko je Jezus vzel kisa, je rekel: tetelestai. In nagnil je glavo in izročil duha. Tetelestai je beseda, ki dejansko pomeni izpolnjeno je, dopolnjeno je ali dokončano je. In tetelestai je grška beseda. Seveda, Jezus ni na križu govoril v grščini, govoril je v aramejščini, ampak nova zaveza je zapisana v grškem jeziku, v katerem se uporablja ta beseda tetelestai. In mogoče malo ozadje besede. Izhaja iz glagola telejo, ki dejansko pomeni dokončati, pripeljati do konca ali doseči. Označuje konec nekega dejanja. In v vsakdanjem življenju bi jo lahko mogoče uporabili, ko bi se spenjali na Mount Everest in bi nam uspelo in bi potem rekli: tetelestai. Ali pa ne vem, tisti, ki študirate ali ste študirali, ko ste oddali svoje diplomsko delo, tetelestai. Ampak to ni samo beseda, ki pomeni dokončano je. To pomeni, da je delo, naloga, ki si jo imel, opravljena popolno, z odliko. Jaz večkrat se sam stanovanje. In žena me vpraša: si posesal? In ker včasih kak kot ni dosegljiv ali ga čas ne dopušča, ne povem posesal sem, povem sesal sem. Seveda ne lažemo. V tem primeru beseda tetelestai ali glagol telejo ne bi bila primerna. Ker težko je uporabiti besedo tetelestai ali glagol telejo, ko je delo narejeno površno, ko je delo narejeno približno, ampak je narejeno. Tetelestai označuje popolno. In glagol telejo uporabiš, ko nekaj narediš popolno in perfektno. In Jezus je naredil nekaj popolno in perfektno. In povedal je: tetelestai. In zanimivo, v grščini je beseda napisana v takšnem glagolskem času, da govori o dejanju, ki je bilo narejeno, se pravi dejanju, ki se nanaša na preteklost, vendar z rezultati, ki so in se nadaljujejo tudi v prihodnosti. Se pravi, od dejanja, od časa dejanja naprej. In Jezus ni povedal: dokončan sem. Glede na okoliščine bi tudi to bila smiselna beseda, ki bi pa pomenila poraz. Jezus je povedal: tetelestai, jaz sem dokončal, jaz sem izpolnil delo, ki sem ga prišel
narediti. In tetelestaj ni konec je v smislu poraza, ampak tetelestaj je bojni krik, bi lahko rekli, bojni krik zmage. To ni bil krik obupa, krik izdiha, temveč krik zmage. Popolno tetelestaj. In ko je Jezus uporabil to besedo, je v bistvu mislil dvoje. Njegovo delo kot Božjega sina in hkrati človekovega sina, ki je živel na zemlji, njegovo delo, poslanstvo, je bilo dokončano. Hkrati pa tudi beremo v vrsticah v začetku, s tem dejanjem je bilo tudi izpolnjeno pismo. Če se vrnemo na vrstico, piše, na to je Jezus, ker je vedel, da je že vse izpolnjeno in da bi se pismo izpolnilo, se pravi, vse, kar je bilo prerokovano, da se bo zgodilo do tistega trenutka, je do te besede, ko je bila povedana, bilo izpolnjeno in dopolnjeno. Tetelestaj. In Jezus je živel pod okupacijo Rima. In Rimljani so bili znani, da so bili popolni v vsem. Umetnost, hrana, filozofija, akvedukti, ceste. Celo moj najljubši klub je iz Rima. AS Roma. Ampak obstajala je tudi temna stran rimskega imperija. Ampak tudi v tej temni strani so bili popolni. Izumili so mučenje, ki se imenuje križanje. In vojaki bi pretepali človeka. In želim malo samo ponazoriti, da bi lahko videli, v kakšnih okoliščinah je Jezus izgovoril to besedo tetelestaj in potem bomo se vrnili malo nazaj v dogodke pred. Se pravi, Rimljani, tisti, ki je bil obsojen na križanje, so ga praktično pretepli skoraj do onemoglosti. Poleg pretepanja je bilo prisotno bičanje, na konicah trakov od biča so bile kosti, ki je trgalo meso. In praktično do onemoglosti so tistega pretepli, preden so ga pribili na križ. Dobesedno pribili na križ. In ljudi so pribili na križ na javnem kraju z opozorilom. Če boš delal, se obnašal, kot se je ta, naj ti je to opozorilo, da se ti to lahko zgodi. In to se je zgodilo Jezusu. In noro si je predstavljati. Jezusa so umorili ljudje, ki jih je prišel rešiti. Naslednja stvar. Jezus je bil po poklicu tesar. Verjetno je v svojem življenju zabil mnogo žebljev. In zdaj so mnogo večje žeblje zabijali v njegove ude, roke in noge. Druga stvar. Bog je ustvaril drevo. In Jezusa so zdaj pribili na drevo, na les, na križ. In bil je ves pretepen, ves krval, tik pred smrtjo. In mogoče smo gledali film Kristusov pasijon, kjer je pokazalo del tega trpljenja. In v tem trpljenju na konci njegova zadnja beseda je bila tetelestaj. Popolno, odlično, z odliko je dokončano. In sporočilo tetelestaj, ki vam želim povedati, in tri stvari, ki so se zgodile pred to besedo, ko je Jezus izrekel, so prva, odpuščanje. V Lukovem evangeliju v 23. poglavju 34. vrstica tako piše.
Jezus je govoril. To se je dogajalo na križu, ko je bil ves pretepen, ves krval, ves izmučen. Je rekel, Oče, odpusti jim, saj ne vedo, kaj delajo. Križ, smrt Jezusa je pot do mojega in tvojega odpuščanja. Amen. In verjamem, da smo ga vsi sprejeli. Če ne, ga sprejmi danes. Ampak, kar želim poudariti je naslednje. Sporočilo zate, kot je Jezus iz križa govoril ljudem, Bogu, odpusti jim, Jezus tebi danes govori, odpusti jim. Ena izmed velikih nadlog človeštva, ki obstaja, je, da te bodo ljudje vedno prizadeli. Lagali ti bodo, grdo govorili o tebi, mogoče kričali, odšli iz tvojega življenja in pogosto se zgodi, da nas prizadanejo osebe, ki so nam najbliže, kar je tudi logično. Ne bo te nekdo prizadel iz Amerike, če s tabo ne živi. In verjetno se največ kregate tudi s tistimi, s katerimi živite, kar je normalno. In to, da te nekdo prizadene, boli in vodi do uničujočih posledic. In sta dva načina, kako se odzovemo oziroma kako se lahko odzovemo na stvari, ki so nas prizadele. In verili ali ne, oba sta napačna. Prvič, veliko krat iščemo maščevanje. Človekova narava je nagnjena, da želiš nazaj prizadeti ljudi, ki so te prizadeli. Hočeš jim nazaj zakričati. Hočeš jim vrniti z dvojno mero. Mogoče želiš širiti govorice o njih, povzročiti jim bolečino, kot so jo oni tebi. Skratka, iščeš maščevanje. Drugič, lahko se odločiš, da boš gojil za mero. In ko to storiš, se bolečina, ki je v tebi, spremeni, vpije, vsrka v tvojo osebnost. In iskati maščevanje je kot samomorilska misija. Na koncu sta obe osebi prizadeti, ranjeni. Gojenje zamere je pa kot uživanje strupa. Ti spiješ strup, da bi škodoval drugemu. To ne gre. Prizadet si samo ti. In na drugega pa to nima vpliv. A obstaja boljša pot za te in za drugega. In zato želim, da pogledamo Jezusa, njegove besede na križu. Medtem, ko so zabijali žeblje ali ko so že zabili žeblje skozi njegove ude, noge in roke, je Jezus povedal besede, Oče, odpusti jim. Ljudje so ga prizadeli že pred tem, ljudje so ga izdali, ni ga izdal samo Juda. Večina ljudi, ki je tam gledala, to ga je izdala. Ampak zdaj Jezus pravi, odpusti jim. In ponovno, glagolski čas tega zapisa, odpusti jim, je zapisan, bodi si tako, da je Jezus večkrat tako to povedal, ali pa da ko je povedal, je mislil neko kontinuirano dejanje. In ne vem, mogoče je tako izgledalo, je izgledalo tako, povedal je, odpusti jim. In je mogoče pogledal posamezne obraze v množici. In enako, v prenesenem pomenu, Jezus z križa gleda tebe in ti pravi, odpusti jim, odpusti mu, odpusti ji. In ko se boriš, da bi odpustil, se spomni najprej dar Božjega odpuščanja zate. Tudi molitev Oče naš, odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo našim dolžnikom. In ja, res je, odpuščanje veliko krat ne zmanjšuje bolečino. Tudi Jezusovo bolečino odpuščanje ni zmanjšalo. Ne pomeni, da ne bo bolelo,
ampak je pot k boljšemu življenju. Je pot, da lahko tudi ti v svojem življenju doživiš ta tetelestaj. In držanje zamere te lahko naredi mrtvega in nečutnega od znotraj. In se to lahko tudi odraža nazven. Tudi v zdravju tvojega telesa. In Jezus bi lahko umrl, lahko bi zakričal 500-krat tetelestaj, ampak če ne bi množici odpustil, bi bilo vse za manj. In ne dovoli, da bi to dejanje, mogoče zaradi tvojega neodpuščanja, ki ga je Jezus storil, popolno, bilo za manj. Zato te to dejanje, da ti odpustiš, pelje v svobodo. Jezus je dokončal, opravi še ti svoj del. In prva beseda, ki nas nagovarja ta večer, preden je Jezus povedal tetelestaj, je odpusti jim. In spodbujam vsakega izmed nas, če je kaj v mojem, na prvem mestu in v tvojem življenju, tu je slika let it go, pomeni pusti. In odpuščanje je ni nič drugega, kot danes, ko si prišel v cerkev in ta nahrbtnik, to breme, ki si ga prinesel, enostavno odložiš. In to je eden izmed učinkov tega dejanja tetelestaj. Odpusti. Druga stvar, naš, moj, tvoj odziv je na Jezus. V Lukovem evangeliju, v 23. poglavju od 39. vrstice naprej beremo, napisano zelo malimi črkami, da se lahko potrudimo pri branju. Ampak ponovno, to so besede, ki jih je Jezus govoril, povedal, ko je bil na križu, ko je trpel, ko bi ga lahko razumeli, da bi storil karkoli drugega. Dogajalo se je sledeče. Eden od hudodelcev, ki sta visela na križu, ga je preklinjal in mu govoril, ali nisi ti Mesija, reši sebe in naju. Drugi pa mu je odgovoril in ga grajal. Ali se ti ne bojiš Boga, ko si visti v obsodbi? In midva po pravici, kaj ti prejemava primerno povračilo za to, kar sva storila, ta pa ni storil nič hudega. In govoril je, Jezus, spomni se me, ko prideš svoje kraljestvo. In zdaj beseda Jezusa, resnično povem ti, danes boš z menoj v raju. Vsi trije, ki so bili na križu, so doživljali trpljenje. Razbojnika sta doživela enako trpljenje. Ok, mogoče so se pri bičanju in pri pretepanju pri Jezusu bolj potrudili. Ampak pustimo detajle. In ljudje se na trpljenje, na stvari, ki se nam dogajajo, odzivamo različno. Nekateri se razjezijo, nekateri se umaknejo, nekateri se pogreznejo v samoto, nekateri se mogoče zatečejo k slabim navadam, da bi pomirili svoje trpljenje. In ne glede na to, kako se odzoveš, trpljenje je del življenja. In bo se zgodilo, vprašanje je, kako se bo z njim soočal. In Helen Keller, verjamem, da ste slišali za njo, je povedala, čeprav je svet poln trpljenja, je tudi poln premagovanja le tega. Trpljenju se ne moreš izogniti, lahko ga pa premagaš. In Jezus je bil nedolžen, vendar usmrčen kot najhujši krivodelec, kot izdajalec. Ni se izognil trpljenju, pa bi se z njegove človeške narave želel izogniti, se spomnimo njegove molitve. Ampak ni se izognil trpljenja, a ga je premagal. In da bi bile stvari slabše, bil je postavljen med dva razbojnika, ki sta bila upravičeno tam. Jezus je bil pokriven obsojen. In vsak od teh razbojnikov se je na svojo situacijo odzval na različen način. Pa nekako iz človeškega vidika bi lahko rekli, da sta oba načina
razumljivo. Prvi je izzival Boga, je izzival njegovo moč. Ti si Bog, ti si Mesija. Druge si rešil, reši sebe, reši naju. Bil je zaničevalen. Drugi pa je priznal svojo obupanost, priznal svojo dejansko stanje in prosil Jezusa za pomoč. Obrnil se je k Jezusu. In kaj mu je Jezus rekel? Ponovno besede, ki jih je izrekel v svojem trpljenju. Rekel mu je, danes boš z menoj v raju. Jezus mu je v bistvu v največji agoniji njegovega trpljenja, v največji agoniji njegovega življenja povedal, danes boš z menoj v raju. In ta odlomek iz križa nam lahko daje lepo sliko pri spodobo, kako naj reagiramo, kako moramo reagirati v trenutkih, ko mogoče naše življenje preplavijo temni oblaki, ko mogoče pride v naše življenje težava, več težav. Ne obsojaj Boga, zakaj se mi to dogaja, kot je delal tisti prvi razbojnik na Jezusovi levi strani. Ampak ozri se k Jezusu za pomoč, priznaj svojo nemoč, kaj ti v svoji travmi lahko prideš do zmage. Jezus je sicer temu razbojniku povedal, danes boš z menoj v raju. Verjamem in upam, da vedno ne bo to odgovor zate, enkrat bomo v raju, ampak mislim, da vidimo sporednice, ki jih lahko potegnemo. Jezusovo telo je bilo uničeno, razmrcvarjeno, da se tako izrazim, potolčeno. Srečal se je z izjemno bolečino, zato tudi razume vsakršno tvojo stisko, duševno in fizično, s katero se soočaš ti. Trpljenje nas dela zlomljene in potolčene. In naša življenja so pogosto kot zlomljeno steklo. In smo mogoče obtičali, da pobiramo koščke. Ampak Jezus, njegovo delo, tetelestaj, ti lahko omogoči, da se ti koščki sestavijo. In predstavljajte si steklo, ki je ponavadi v katedralah ali pa drugih tradicionalnih cerkvah. Podobno steklo kot to, ampak je tisto barvasto in je notri kakšna slika. In predstavljajte si, da se to steklo zlomi. In Jezus za to steklo z barvami želi nazaj sestaviti. Tudi v tvojem življenju. In kdaj takšno steklo, ki je barvno in sestavljeno celo, najbolj pride do izraza? Ko vanj posije sonce. In Jezus to želi narediti v mojem in tvojem življenju. Ga sestaviti in vanj posijati, da bo to steklo, tvoje življenje, prišlo do pravega izraza. Obožujem morje in ko je oblačno, ne veš, če je to mlaka, ali je morje umazano, ali je temno plavo, ali zeleno, ali je to naftalin, ko pa posije sonce, pa morje dobi turkizmo barvo. In isto v tvoje življenje, ne glede s čim se soočaš, tvoj odziv je na Jezus, tvoj odziv je naj kot odziv razbojnika na Jezusovi desni strani. In Bog želi posijati v tvoje življenje. Torej, tvoj odziv, ne glede na to, kaj se dogaja v tvojem življenju, je naj Jezus. Prvo sporočilo, odpusti. Drugo, tvoj odziv je naj Jezus. In tretje in zadnje sporočilo zate, Jezus te opazi. Jezus te vedno vidi. Janezovem evangeliju, 19. poglavju, 25 do 27 beremo. Poleg Jezusovega križa pa so stale njegova mati in sestra njegove matere, Marija Klopajeva in Marija Magdalena.
Ko je Jezus videl svojo mater izraven stoječega učenca, katerega je ljubil, je rekel materi: žena, glej tvoj sin. Potem je rekel učencu, Janezu: glej tvoja mati. In od tiste ure jo je učenec vzel k sebi. Življenje, ko se narodimo, nimamo navodil, nam Bog ni dal navodil za uporabo, ampak nam je zato dal mame. Da nas prebija tudi, to malo kasneje, nas tudi kdaj prebije, ampak skrbi zate, te zagovarja, ti nudi pomoč, trpi, ko ti trpiš. In sicer ne vem, kako je to, ampak pravijo in verjamem, da ni za starša, kot za mamo, tako za očeta, hujšega, če vidi, da njegov otrok trpi. In zdaj si predstavljajte, vsi, ki imate otroke, da vašega otroka dobesedno prebijejo, ne vem, kaj je to za besede danes, pretepejo, dobesedno razmrcvarijo in pred tabo prebijejo na križ. Tvojega otroka. In to se je zgodilo v življenju Jezusove matere Marije. In ona je opazovala vse, kar se je dogajalo. Ona je opazovala celo Jezusovo pot, kako so ga zaničevali. In če se malo probate v njeno pot, v njeno vlogo, to je, ne morem reči, da je trpela bolj kot Jezus, ampak mislim, da razumemo, kaj želim povedati. In ni bilo v popolnosti jasno, verjetno, kaj se dogaja. Ampak Jezus je v vsej svoji agoniji, ko je bil bitko, največjo bitko v zgodovini človeštva, bitko s hudičem, ko bi lahko karkoli drugo rekel, je nekako začutil svojo mater, ki trpi, in ji naklonil pozornost in ji povedal: žena, glej tvoj sin. In potem je nagovoril svojega ljubljenega učenca Janeza in skratka, v zadnjih trenutkih izdihljajih svojega trpljenja je poskrbel za svojo mater. Marija je verjetno v tistem času bila že vdova. In ni vedela, kaj bo z njo. Kaj ti želim sporočiti? Enako srce, kot je imel Jezus v največjem trenutku, ko je trpel, ko je najbolj trpel, kot je imel srce za svojo mater, ima tudi zate. In mogoče si misliš, pa Jezus me ne opazi, Jezus me nekako ne sliši, Jezus me ne vidi, mogoče je zaseden z milijon drugimi, ampak predstavljate si, Jezus je bil na križu, trpel, bil je tik pred tem, da pove tetelestaj, ampak pol naenkrat iz jasnega pove: žena, glej tvoj sin. Ne glede karkoli je v tvojem življenju, Jezus te opazi. Za Jezusa si opažen. In ni težava, ki bi bila prevelika ali premajhna za Jezusa, da bi preprečila, da ne bi skrbel, da ne bi videl tebe. In karkoli se dogaja v tvojem življenju, Jezus to vidi. Prav v tem trenutku. In če si predstavljamo dogodke, ki so bili na križu, mogoče misliš, da si sam, kot je bila Marija. Jezus ti pravi: glej, tu sem, Božji sin, zate. In kot sem povedal, ne glede na to, da nas je tu mogoče, ne vem, 120, pa še v drugih cerkvah milijon,
pa še v tretjih cerkvah milijon. Jezus ti danes križa pravi, moj sin, moja hči, poskrbel bom zate. In lahko vstanemo in želim, da se odzovemo na besede. Tetelestaj. Končano je, izpolnjeno je, dopolnjeno je. Ampak ne na kakršen koli način. Nisem samo nekaj naredil. Ampak to je bilo narejeno v popolnosti, z odliko. In da bi ta beseda, tetelestaj, ki jo je izgovoril Jezus, dobila pravi pomen v tvojem življenju, te želim spodbuditi k tem trem stvaram, če jih mogoče moraš narediti. Je mogoče nekdo, ki mu moraš odpustiti. Jezus je odpustil. Jezus je iz križa rekel, odpusti jim, in mogoče namenil pogled množici, ki je bila zbrana. Jezus ti danes pravi, odpusti jim. Ne glede na tvoje težave, situacijo, s katero se soočaš, ne krivi druge, ne krivi Boga, ampak kot razbojnik na desni strani, priznaj svojo situacijo, priznaj svojo nemoč in obrni svoj pogled na Jezusa. In razbojnik je bil tisti čez nekaj ur rešen. In najhujši dan v njegovem življenju je postal najboljši. Obrni se na Jezusa. Jezus ima to tudi zate. In Jezus vidi tvojo stisko, vidi mogoče tvojo osamljenost, ko mogoče misliš, da te nihče ne opazi. Jezus je opazil Marijo, Jezus je opazil tudi tebe in pravi ti, sin, hči, glej, tu sem. In Jezus je poskrbel od tistega trenutka naprej za svojo mater, ki ni znala, kaj se bo zgodilo. In Jezus želi poskrbeti tudi zate. In katerakoli stvar, če jo najdeš v svojem življenju, zdaj prinesi pred križ. Zdaj povej Jezusu, da se te besede tetelestaj uresničijo tudi v tvojem življenju. Zdaj je čas za tvoj odziv. In skupaj bomo molili za vse te stvari. Ni potrebno, da prihajaš naprej, ampak tam, kjer si, moli in sprejmi besede zase. Gospod, mi smo ti hvaležni za to priložnost, da smo lahko del tvojega dela, ki si ga z odliko dokončal. In Oče, mi to delo sprejemamo tudi zase. In Oče, odpuščamo, karkoli je v naših življenjih, karkoli nosimo za sabo, karkoli nas omejuje do prave svobode, da bi lahko zaživeli to besedo tetelestaj v popolnosti. Oče, odpuščamo in puščamo te stvari pri tvojem križu. Ti si za to trpel. In Oče, molimo tudi za, če so kakršnekoli težave, fizične, duševne, v naših življenjih. Oče, mi ne krivimo druge, ne krivimo tebe, ampak se preprosto zanašamo na te, se obračamo k tebi v pomoč. In Oče, reši nas. Reši nas, osvobodi nas. Vsaka težava, vsaki problem, Oče, polagamo ga pred tvoj križ. V veri odloži svoj problem, svojo težavo, karkoli je pred njegov križ. In ne glede, Oče, v kakšni situaciji se nahajamo, hvala, da nas ti vidiš.
da nisi pozabil na nas, tudi če se nam tako zdi. In Oče, ti želiš poskrbeti za nas, za naša življenja. In mi ti zaupamo, včasih ne razumemo stvari, zakaj so se določene stvari dogajale, kaj se dogaja, kaj se bo dogajalo, ampak preprosto zaupamo tebi. Mi smo tvoji sinovi, tvoje hčere. In Oče, zaupamo ti. Hvala ti, da skrbiš za nas, da smo opaženi, Oče, med vsemi težavami, med vso množico. Oče, ti imaš nadzor nad našim življenjem.